V Paradi plesa predstavljamo mlado plesno generacijo, in sicer Jašo Robnik in Niko Zidar, ki sta članici plesnega kolektiva Šik iz plesne Mariborske izbe. Letošnji poletni festival Impuls Tanc na Dunaju je bil poseben tudi zato, ker so se po enoletni prekinitvi med pedagoge vrnili tisti najbolj priljubljeni. Eden takšnih je zagotovo prepoznavni plesalec v Madoninih spotih Salim Gaulo Slam. Jose Agudo je še vedno aktiven na odrih kot pedagog, pa navdušuje s prepletenostjo indijskega kataka in španskega flamenka, združenega v plesno poezijo. Parada plesa vsako drugo nedeljo zgodaj zvečer, ker je dan s plesom odličen dan.